Župan občine Žalec vsako leto v mesecu januarju pripravi sprejem za predstavnike medijev, ki skozi leto poročajo o dogodkih in projektih. Na kosilu so se mu pridružili sodelavci, vodje uradov in podžupani. Je pa to tudi priložnost, ko župan odgovarja na novinarska vprašanja in predstavi plan dela za tekoče leto. Med številnimi investicijami so tudi širitev poslovne cone Arnovski gozd. V teku je skoraj 1,5 milijona vredna investicija v poslovni coni Vrbje, pričakujejo pa tudi ureditev krožišča na žalski obvoznici. Na pristojnem ministrstvu se izvaja projekt za dokončno ureditev izvoza na avtocesto v Arji vasi, ki je sedaj začasno urejen semaforji. Z deli naj bi pričeli v začetku prihodnjega leta. To so večje investicije, problematičen je most, če vas to zanima, zagotovo mene skrbi proti Grižam, to je velika investicija. Vsako leto je slabša konstrukcija tega mostu in moramo ga zaščititi, dokler se v naslednjih letih ne pridem do prvo najprej do odločitve, ali zgraditi povsem nov most, ali sanirati obstoječega. Zato v roku enega meseca pričakujem začasno prometno signalizacijo, semaforizacijo, kjer bo obremenitev manjša. Posledica tega ukrepa pa bo povečanje prometa skozi Petrovče oziroma na mostu čez Savinjo v Kasazah. Tudi ta bo deležen obnove in širitve s površino za pešce. V tem letu pričakujejo pričetek obnove dotrajane ceste skozi Šempeter. Obnovili bodo odsek od krožišča do semaforiziranega križišča pri blokih. Vrednost te investicije je okoli 2,5 milijona evrov. Povečuje pa se tudi vpis v drugo osnovno šolo s prilagojenim programom, kar se odraža v pomankanju prostorov za telesno vzgojo. In razmišljamo o fabrikatu, tako se imenuje, skojenem začasnem objektu telovadnici, ki bi jo umestili v športni center, zato pa pomeni, da moramo prestaviti street outwork, da moraš prestaviti tudi igrišče za odbojko na Mivki, da ustvariš pogoje za en nov objekt. Jaz sem tudi zelo zadovoljen s podporo medijev, ker mi smo dolžni obveščati ljudi o tem, kaj delamo. Pa imamo utrip, pišemo veliko utripo, imamo Savinjsko televizijo, vas, lokalne medije in širše medije slovenske, ki poročajo v našem delu, pa še ljudje rečejo, kaj se pa dela, nič ne vemo. Ja, zato, ker se tudi ne potrudite, da bi bili obveščeni o tem, kaj delamo. Ampak tudi tukaj očitno ni nikoli preveč, zato boste mogli še več poročati o našem delu, tudi kritično kdaj, nastavljate nam ogledalo, smo dobri, kot sem rekel, lahko bi bili še pa, lahko bi bili pa tudi boljši. Občina daje velik poudarek tudi socialnemu področju, kamor spada tudi projekt Viški hrane. V njem so prostovoljci dosedaj razdelili za okoli 200 tisoč evrov obrokov in drugih prehranskih izdelkov pomoči potrebnim.